Ni naroda brez zgodovine. Skozi njo se ljudstvo označuje poti z dogodki, ki so tako mogočni, da se s časom spremenijo v simbole, zgoščeno obliko prepoznavnosti, kar v bistvu narod je. Tako je v preteklosti razmišljal pesnik Rudi Kerševan. S to mislijo pa je bila tudi zaznamovana počastitev dekana Ivana Jeriča, narodnega voditelja, generalnega vikarja za Prekmurje in pokončnega rodoljuba. Kako pomemben je za občino Beltinci Ivan Jerič, nam je povedal Marko Virak, župan občine Beltinci. Tako kot smo že vrsto let pogovorili, je to eden izmed najbolj pomembnih gradnikov ali pa temeljev našega, ne samo občine Beltinci, ampak tudi prekmurstva kot dela Slovenije, in zato nam ogromno pomeni, da imamo take, ali pa smo imeli take veljake, tudi možnost v naši občini nekako videti jih pri udejstvovanju, in rezultati so torej vidni. Danes je Prekmurje del Slovenije, danes smo Prekmurci zelo ponosni Slovenci in jaz verjamem, da so tudi Slovenci, drugi del Slovencev, ponosni na nas, tako kot smo torej mi na njih. Ivan Jerič je bil zelo pomembna osebnost, ki je s svojim vsestranskim delom odigral pomembno vlogo v Prekmurju in za Prekmurje. V duhovnika je bil posvečen leta 1924 in istega leta nastopil kaplansko službo v Ljutomeru. Med leti 1935 in 1953 je kot župnik deloval v Turnišču, potem pa se župniji odpovedal in se kot upokojenec preselil v Mursko Soboto, kjer je bil duhovni pomočnik in občasno župnik. Leta 1953 je bil imenovan za častnega konzistorialnega svetnika in leta 1961 za častnega kanonika. Leta 1965 se je preselil v Bakovce, kjer je deloval v tamkajšnji cerkvi po svojih močeh. Kako pomembno pa je vplivala njegova duhovščina na takratni prekmurski narod? Tistega časa je dejansko res bilo tako, da so duhovniki nekako bili tisti, ki so najbolj poskušali vplivati na miselnost in pa tudi na dejstvovanje ljudi, predvsem v tej smeri nekako narodnega voditeljstva, torej da smo tukaj res Slovenci, da živimo Slovenci in da tudi kot Slovenci smo se rodili, kot Slovenci živimo, da tudi kot Slovenci umremo na koncu, in torej je dejansko to zelo pomemben podstat oziroma imenovalec tega, kar imamo danes, tudi dejansko, da imamo danes svojo državo, svojo Slovenijo, in pa torej, da tudi Prekmurje res del te prelepe naše Slovenije. Jerič je bil zelo narodno zaveden. Prizadeval si je, da bi bilo Prekmurje po razpadu Avstro-Ogrske monarhije priključeno k novonastali kraljevini SAS in tudi zato se je pridružil Prekmurski osvobodilni legiji, ki je bila ustanovljena leta 1919 v Ljutomeru na pobudo generala Maistra. Jerič je imel na prekmurski narod velik vpliv. Ja, koliko ima po pripovedovanjih in pa tudi po tem pismenih delih, bi rekel, da je imel zelo velik vpliv. Na koncu koncev tudi v Beltincih se je pred 104 ali 105 leti zgodilo tisto, kar se je, torej ta prenos civilne oblasti na našo prekmursko slovensko oblast, in tudi torej je pomenilo, da je človek iz naše občine, iz naših krajev, torej imel več kakor vpliv na to, da se je, ali pa da so se prelomni dogodki dogajali pri nas. Jaz bi rekel, da je dejansko res Ivan Jerič poleg seveda Slaviča Klekla in pa tudi generala Maistra, s katerim se radi primerjajo ali pa primerjamo, dejansko res tisti narodni voditelj, ki je podobno po vzoru marsikaterega drugega imel, torej, ali pa še ima mesto tam, kjer si zasluži, torej zraven teh na piedestalu vseh tistih, ki so zaslužni. Torej, bi lahko tudi general Maistra kot njegov nekako ene vrste skoraj da mentor, ki je bil takrat pomemben za njega in pa za naš obstoj. Jaz verjamem, da smo ga Prekmurci postavili na isto nekako veličino ali pa na isto mesto, kot je general Maistra postavljen tudi v slovenstvo. Na rojaka, sovaščana, na velikega duhovnika in domoljuba so zelo ponosni tudi vaščani Dokležovja. Ivan Jerič seveda naš rojak, naš sovaščan. Mi smo ponosni na njega, predvsem pa na njegovo delo, njegov doprinos pri priključitvi Prekmurja Matice Slovenije. Predvsem zato, ker je poslušal, razumel in imel seveda na nek način dostop do pravih ljudi, da smo lahko ta postopek potem tudi uspešno s priključitvijo zaključili. Tudi ob zasedbi Madžarov leta 1941 se je Jerič odločno postavil na narodno stran, tako pri posvetni kot tudi cerkveni oblasti. Tedaj ga je mariborski škof imenoval za vršilca dolžnosti generalnega vikarja za Prekmurje, somboteljski škof pa za apostolskega administratorja in kasneje še generalnega vikarja z vso oblastjo.
Pravzaprav Slovenci smo več ali manj katoliki ali so bili v preteklosti katoliki in tudi nek nosilec razvoja ali pa bi temu rekli intelektualnega potenciala je pravzaprav bila duhovščina, tako da to ne preseneča, da se je ta ideja rodila in potem tudi negovala znotraj duhovščine. Bolj je pomembno to, da pravzaprav, ker so pripadali neki drugi cerkveni oblasti, da so razumeli ta ljudstvo ali pa glas ljudstva, da so se potem tudi sami prilagodili in pa zastopali interes. Župniku Borisu Kučko, odkar se je odločil za duhovniški poklic, Ivan Jerič pomeni veliko. Ker je bil tudi v Turnišču župnik, v župniji, iz katere izhajam in je tam pustil neizbrisen pečat predvsem na duhovnem življenju, ne samo turniške župnije, ampak vseh Prekmurcev. Kot župnik turniške romarske župnije jo je globoko ravno zaznamoval s tem, da je ponovno zopet postavil temelje romarstva v turniški župniji. Namreč turniška župnija je že od začetka romarska župnija, ampak prav ta zadnji pečat romarstva, ki ga še danes poznamo, izhaja od duhovnika Ivana Jeriča. Predvsem je pomembno to, da iz njegovega zgleda življenja tudi živimo. Sam je tudi tukaj bil v Dokležovju pozneje kot generalni vikar zaslužen za to, da je v župniji, da je prav Dokležovje postala samostojna župnija. Tako da ne samo, da je naš rojak, je tudi ustanovitelj samostojne Dokležovske župnije takrat v svojem času. Osrednjo slovesnost so s svojim kulturnim programom obogatili učenci Osnovne šole Beltinci, Veseli Marki, Glasbena šola Beltinci, učenci Osnovne šole Bakovci, družina Kuzma Dokležovje, pevci mešanega pevskega zbora Kulturno-turističnega društva Dokležovje in člani Društva prijateljev mladine Dokležovje. Občinska prireditev je odmevala daleč naokoli, tako je tudi na prireditev zavil radijski voditelj Miha Deželak, ki se je že 9. podal na kolesarsko turnejo po Sloveniji v sklopu humanitarne akcije z naslovom Deželak junak, na kateri želi zbrati čim več denarja za otroke iz socialno šibkih družin. Tudi v Dokležovju ga je pričakalo lepo število podpornikov, med njimi tudi najmlajši, ki so ga bili zelo veseli in mu predali denar, ki so ga zbrali za namen te akcije, ter mu tako vlili dodatne moči za nadaljnjo pot.